Ključno pri delu na daljavo je sprejemanje. Če želite izvedeti več, si poglejte prispevek v nadaljevanju. Sem Leja Tkalec, vodja področja kadri v Lidlu Slovenija. Z delom na daljavo smo v Lidlu pričeli že leta 2016. Pripravili smo en koncept, ki je razjasnil tako sodelavcem, kot tudi vodjem, kaj v bistvu pomeni delo od doma. Kakšna so pravila tega, da bo se v redu potekalo in da bo v končni fazi tudi delo opravljeno. Kar smo se tudi lotili, je mogoče večina podjetij pozabi na tehnično plat zadeve, kar je v našem primeru pomenilo, da smo morali vse sodelavce opremiti z laptopi, da so sodelavci doma tudi morali preveriti, kakšne imajo internet povezave, da smo tudi razjasnili, na kakšen način bo vodja vedel, kdaj sodelavec dela od doma, ali je na dopustu, ali je drugače odsoten, tako da smo morali vso to ogrodje postaviti, da smo potem lahko v miru začeli z delom od doma. Usposobili smo sodelavce tudi za varno delo od doma, to veste, nas slovenska zakonodaja k temu tudi zavezuje, tako da smo organizirali predavanja in pa tudi certificiranje vsakega sodelavca, ki želi delati od doma. Kar smo naredili odlično je, da smo tako sodelavce kot tudi vodje pripravili na delo od doma, saj se dinamika v skupini spremeni, če se vidiš vsak dan, je drugačna kot če se vidiš nadaljavo, mogoče v kakšnem obdobju sploh ne. Kar bi lahko naredili boljše, je mogoče ravno to, kar smo pogrešali kot zaposleni, kot sodelavci. Ena izmed naših vrednot je namreč povezanost. In opazili smo, da če daljše obdobje delamo od doma, vsi ali pa večina, se nam ta občutek povezanosti zmanjšuje, zato ker ni priložnosti za neka neformalna druženja ali pa tudi ne srečaš 20 ljudi, z katerimi nimaš sestankov tisti dan, ampak na hodniku jih srečaš jih v kuhinji, pogovoriš se lahko z njimi, lahko vprašaš za mnenje, lahko vprašaš, kak je bil vikend, kako potekajo tvoji projekti in vse to nam je zdaj zmanjkalo. Kar smo tudi mogoče v prvi fazi zanemarili, je bilo, kako voditi tim, ki dela nadaljavo. Mi smo kot vodje v Lidlu odgovorni tako za razvoj sodelavcev, kot tudi za njihovo vsebino dela, za rezultat oddelka v končni fazi in nismo se znašli v prvem trenutku, na kak način to zagotavljamo, če pa sodelavca ne vidim vsak dan oziroma če nismo kot ekipa skupaj v istem prostoru. V drugi fazi našega projekta, ki smo jo pač zdaj nadgradili z izkušnjami iz korone, smo prav te elemente tudi vključili, kako poskrbeti za neformalne komponente dela od doma in kako uspešno tudi voditi svojo ekipo, ki je pač nimaš v pisarni vsak dan. Dobra praksa v bistvu ni dobra praksa, ampak je en občutek, ki je zrasel iz sodelovanja s sodelavci, ki delajo od doma. V začetku smo namreč imeli kar nekaj neprijetnih situacij, ki so bile sodelavcem ali pa tudi vodjem ali pa ostalim članom ekipe malce neprijetne. In sicer se zgodi, ko delaš od doma, da otrok v ozadju joka, da glih takrat moraš pralni stroj vklopiti ali izklopiti, da pride kak mojster, da kuža laja, da mož nujno nekaj potrebuje, ker tudi dela od doma. In vse te situacije so nam skozi obdobje pokazale, da nismo samo ljudje, ki hodimo vsak dan v pisarno in to je vse, kar smo. Ampak smo se skozi to naučili sodelavci sprejemati drug drugega tudi z enimi komponentami, malce bolj nerodnimi, ampak pač življenjskimi. Izzivi so v začetku bili zelo raznovrstni. Po eni strani je mentaliteta nekaterih, ki še ni sprejemala dela od doma in so se tega morali navaditi, so zdaj sicer super zadovoljni, ampak je trajalo nekaj časa, da so sprejeli tudi tak način dela. Drugi izzivi so bili bolj tehnične sorte. Od tega, da so delavci, ki so v oddelkih, ki se ukvarjajo bolj z analitiko, potrebujejo večje ekrane, ki jih doma nimajo in na laptopu je težko tako delati cel dan, do tega, da smo del večje skupine, kjer za internetne povezave nekaj pomeni, če se 10 tisoč Lidlovcev hkrati prijavi v omrežje.
Tako da te izzive smo prepoznali pravočasno. Ne bom rekla, da smo jih tudi vse odpravili pravočasno, ampak na koncu je vse delovalo. Zanimivo je, da nam je situacija za korono povedala, da delo od doma je prišlo in bo ostalo. Tudi mi smo se temu že prilagodili, torej se prihodnost pri nas že začela. Mi smo v začetku septembra že prilagodili znova koncept dela od doma, kjer smo razširili na več dni v tednu možnost dela od doma in pa tudi ponudili zaposlenim nekatere kombinacije, recimo, da lahko poldneva delajo z pisarne, potem pa pač imajo doma neko opravek ali situacijo, kjer je nujno potrebno, da so doma in lahko tudi takšne kombinacije izvajajo. Mislim, da je prihodnost zanimiva, zato ker tudi mi še ne vemo, kako vzpostaviti ravnotežo med dobro integracijo ekipe, dobro energijo v ekipi, ko nisi tako v istem prostoru. In to nam je tudi izziv za bodoče.